Dobro jutro, dober dan, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, vsi cenjeni gostje, udeleženke in udeleženci, dobrodošli na vsakoletni Pantheon konferenci v organizaciji podjetja DataLab. In mislim, da si vsi vi zaslužite en glasen aplavz, ki ste prišli sem v Laško. Sem Bernarda Žaren in z velikim veseljem stojim danes tukaj z vami, kot vaš zunani moderator v teh dveh poučnih in zanimivih dnevih, ki jih bomo preživeli skupaj. V naslednjih dveh dneh se bomo podali na potovanje v svet načrtovanja poslovanja s pionirskim slovenskim IT podjetjem z izjemno dediščino več kot 26 let. Na konferenci bomo raziskovali najnovejše trende, novosti in prakse na področju poslovne programske opreme ter raziskovali, kako lahko podjetja, kot je recimo vaše, izkoristijo ta orodja za optimizacijo poslovanja, izboljšanje učinkovitosti in spodbujanje trajnostne rasti. A hkrati je ta dogodek mnogo več kot le tehnološka konferenca. Je prostor za izmenjevanje znanja, sodelovanja, mreženje in je hkrati tudi odlična priložnost za različna poslovna srečanja in povezovanja. Sprejmimo vse to in izkoristimo priložnosti, ki ležijo pred nami na tem vznemirljivem potovanju raziskovanja in inovacij. Preden se poglobimo v zanimive tematike, ki so pred nami v teh dveh dneh, pa bi se rada zahvalila podjetju DataLab za njihovo zavezanost razvoju na področju poslovne informatike in za organizacijo tega izjemnega srečanja. In če smo na začetku zaploskali vsem vam, je zdaj prav, da zaploskamo DataLabu 26-kratno močjo za njihovih 26 let. Zdaj pa, gospe in gospodje, cenjeni gostje, brez nadaljnega odlašanja na oder z velikim veseljem, spoštovanjem in tudi navdušenjem vabim na oder gospoda Staneta Brlečiča, direktorja podjetja DataLab SE, da z nami deli pozdravne besede in tudi uradno otvori letošnjo konferenco. Če sem prav slišala, v tej dvorani ne znate samo ploskati, ampak tudi vriskati. A lahko to podovite? Gospod Brlečič si to zasluži. Hvala, Bernarda, za tako napoved. To še nisem doživel. Pozdravljeni vsi skupaj. Najprej bi se vsem skupaj zahvalil za vašo udeležbo na naši konferenci. Jih je že bilo kar nekaj za nami. Pred letom in pol sem se pridružil podjetju DataLab Slovenije kot direktor. Priznam, da na začetku nisem si predstavljal, kako kompleksno organizacijo ima DataLab in kako morajo biti razdeleni procesi od razvoja do podpore in seveda vsi ostali oddelki, ki so vmes. Hvala, da ste mi pustili čas, da zadeve v miru usvojim, pa tudi malo, da razmislim. Skupaj z mojo ekipo v DataLab Slovenije smo že naredili prve spremembe, predvsem pa poskušamo povečati vaše zadovoljstvo in dvigniti uporabniško izkušnjo in storitve pa seveda na višji nivo. Da smo bili vsem tem času v gospodarstvu pod velikim udarom inflacije, težav pri iskanju kadrov in nenehnim pritiskom na stroške dela. Nekaj se mi je zgodil. Stane! Stane! Ja, prosim. Zeus preparatu. Iz Panteona kliče. Živjo. Samo da veš, ljudje računajo na nas. Dej povej bolj konkretno, no, kako lahko mi, grški bogovi, združimo moči in kaj lahko skupaj z DataLabom naredimo, da bodo Pantheon uporabniki še bolj zadovoljni. Kaj? No, sem ga že uspel razjeziti.
v prvih parih stavkih. Upam, da vas ne jezimo toliko. Dragi Zeus, zavedamo se, da edino, kar šteje, je dobra uporabniška izkušnja z našimi produktami in storitvami. Zato poglej, kaj smo naredili do sedaj. Skupaj z Data Lab tehnologije smo v marcu upeljali ISO standard 27001-2013 certifikat informacijske varnosti. Tako, da smo zdaj preverjeno varni pri rokovanju z vašimi podatki. Uvedli smo certificiranje znanja za posamezne module za naše partnerje in za naše zaposlene. V prvem roku, ki je bil januarja in februarja, so se certificiranja udeležilo 100... Ne, da bom prav povedal. V prvem roku certificiranja so kandidati skupno pristopili k 190 certifikatom, naslednji krok bo v juniju, tako da bo tega že bistveno več. Ion, resnično upamo, da se bo Ion prijel in da bomo s tem zmanjšali stroške podpore. Ves ta čas, ki nam bo ostal, pa bomo namenili za digitalizacijo vašega poslovanja. Poleg tega smo pripravili predloge implementacijskih projektov. Delamo po točno določenih korakih, tako da imamo nadzor nad časom in stroški v vseh fazah projekta. Pripravili smo tudi case studije, da se uporabniki lahko učijo na primerih dobrih praks. Naše svetovalce smo izobrazili za postavitev e-procesov in dokumentnega sistema. V oddelku za svetovanje, pomoč in svetovanje uporabnikom zaposlujemo nove strokovnjake ves čas, čeprav jih je na trgu zelo, zelo težko dobiti. In ne nazadnje, intenzivno delamo na učinkovitosti naših internih procesov, da bi čim manj inflatornih pritiskov prenesli na vas. Zavedamo se, da so dan danes kakršnokoli vlaganja vsaj ene trikrat, štirikrat presojena. Dokazano je pa tudi, da investicije v informacijsko tehnologijo, da se izplača in nas res vodi želja, da vaše podatke spreminjamo v dobiček. Da ne bom dolg, pa da nam spet Zeusa razjezil, da me ne upokal nad glavo, bi se vam še enkrat iskreno zahvalil za podporo, za vašo zvestobo, in še enkrat zato, da ste se nam pridružili danes tukaj v Laškem. Hvala. Najlepša hvala, gospod Stane Brlečič. Zdaj pa, če dovolite, se na hitro sprehodimo skozi našo konferenco. Čakata nas dva dneva predavanj, najprej v tej dvorani skupaj, nato pa bomo pregradili dvorano in nadaljevali ločeno računovodsko in poslovno linijo. Zelo nas veseli, da lahko kot uvodnega govornika ponovno najavimo gospoda Simiča, saj so njegova predavanja običajno prava poslastica. Danes smo tu, da vam predstavimo vizijo prihodnosti poslovanja s Panteonom. Tehnologije in rešitve, ki prinašajo velike izzive, a hkrati tudi neslutene priložnosti. Od besed pa pojdimo kar k dejanjem. Podrobne urnike s predavanji in predstavitvijo vseh predavateljev na tej naši konferenci ste dobili ob registraciji v programski brošuri o Panteon konferenci. Prvi dan po koncu glavnega dela konference pripravljamo tudi posebno delavnico za vse razvijalce oziroma tiste, ki vas podrobno zanimajo spremembe v internem delovanju Panteona. Srečanje razvijalcev bo potekalo danes pred večerjo od 17.15 do 18.15. Prav tako bodo danes potekala individualna srečanja s produktnimi vodji za posamezen modul. Takoj po koncu uradnega dela predavanj ste od 16.15 naprej vljudno vabljeni v predverje na koktejl dobrodošlice, ki jo sponzorira naš partner SoftNet. Ob 19. uri pa bomo nadaljevali z večerjo in podelitvijo plaket za najpartnerje ter vse skupaj zaključili z najboljšo zabavo v prijetni družbi glasbenika Marka Stankoviča z bendom in DJ-jem. Obeta se nam torej čudovit večer in pogostitev s pozor, zabavo v modrem. Ne pozabite torej, da je dress code modro in si oblečite vsaj nekaj modrega. Petek, torej jutri, pa začnemo ob 9.30 minut, do takrat se bo torej žur gotovo zaključil, s posebnim gostom, doktorjem Miho Macinijem, ki bo imel predavanje z naslovom Kako nas
pridnost uničuje poslovno in zasebno. Na to spet nadaljujemo v dveh skupinah, računovodski in poslovni. Zaključek dogodka je predviden s prigrizkom ob 14:15 v predverju Termane Laško. Vabljeni ste tudi, da obiščete prodajno Data Lab ekipo v svetovalnem kotičku ob registracijskem pultu in se pogovorite o rešitvah, ki vam jih bomo danes predstavili. Naredimo torej iz tega izobraževanja in druženja lepe spomine in obilico uporabnih idej ter dobrih poslov. Dogodek so nam pomagali uresničiti številni partnerji in pokrovitelji, za kar se jim iskreno in srčno zahvaljujemo. Hvala vsem za pomoč, da smo so uresničili konferenco in tudi partnerji in pokrovitelji si zaslužijo naš glasen aplavz. Vse vas, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, udeleženke in udeleženci konference, vabimo, da spoznate naše partnerje in pokrovitelje konference v Avli. Izkušnjam in rešitvam je vredno prisluhniti tudi na njihovih kratkih predavanjih, več informacij pa dobite na njihovih razstavnih mestih. Če potrebujete še kakšna dodatna pojasnila, pa se prosimo obrnite na info.com. ki se nahaja v predverju dogodka. Prosimo vas tudi, da po predavanjih izpolnite kratek anketni vprašalnik. QR kodo, ki vas pelje do tega vprašalnika, imate v programski brošuri. Ankete so nam zelo pomembne, saj lahko le tako stalno izboljšujemo naše delo in naše dogodke. Po dogodku pa bo na voljo tudi videogradivo predavanj, o čemer vas seveda obvestimo po e-pošti. Zdaj pa si vzemimo trenutek in se ozrimo v preteklost. V čas pionirjev informatike, kjer se je začela tudi zgodba podjetja Data Lab. Svojo vizijo smo začeli uresničevati v času, ko je tehnologija bila še zelo v začetkih. A smo imeli pogum in vizijo, da ustvarimo nekaj izjemnega. In danes smo priča temu, kako se je ta vizija uresničila in kako nas tehnološki razvoj vodi v smeri, o kateri smo lahko pred 26 leti samo sanjali. Na odr vabim gospoda Andreja Mertlja, ustanovitelja in izvršnega direktorja Data Laba ter tudi razvojno ekipo, da bodo skupaj predstavili novosti v Pantheon družini in orisali smer, v katero bo šel razvoj. In zdaj še en velik in glasen aplavz. Hvala, Bernarda. Hvala, Tilen. Mislim, da je bil luškan uvod. No, zdaj pa pejmo malo bolj resno. V preteklih letih se je kompleksnost Pantheona izredno povečala. Nove funkcionalnosti, GDPR, odprtje na internet, varnost, vse, kar to prinaša zraven. Vse to zahteva dodatno programsko kompleksnost. In ko nekaj gradiš in gradiš in gradiš, se začne odkrivati pomankljivosti v dosedanjem programiranju. Pogosto je bila programska koda sicer funkcionalno dobro napisana in je delala tisto, kar smo od nje pričakovali. Ni bila pa performančno optimizirana. In kad je število podatkov raste, kad je število uporabnikov raste, pravzaprav pride do ozki grl. Zadnje dve leti smo več kot polovico programerskih ur uložili v odpravljanje tovrstnih neoptimalnosti. Več o tem bomo pogledali na developer sessionu ob 17:15 v Gala dvorani v Pritličju. Za prvo ilustracijo bi si lahko pogledamo se pom prikaz izdanih računov. To so te poizvedbe na blagovnem delu, ki so v programu dogajajo najpogostejše. Če je prej obračun izdanih računov trajal 32 sekund, smo zdaj prišli na 8, kar je 4-kratna pospešitev. Podobno tudi na trgovskih evidencah, pospešitev je 6 sekund na 2 sekunde, več kot 3-krat. Pospešovali smo izpise in po pospešitvah bodo novi izpisi, to se pravi nove forme, ki so pripravljene, delali približno 2,5-krat hitreje. V verziji 37 so šle še pospešitve naročil, avansov, dobavnic, kjer je pospešitev nekih izpisov za 60-65%.
Sedaj pa kot vsako leto najprej poglejmo novosti in trende. Na odr povabim prvo dvojico demonstratorjev, Matjaža in Žiga. Žiga, trima? Ni, bo. Malo mora biti. Kaj sploh, kako sploh pravzaprav ugotovimo, da Panteon dela počas? Razen, da gledamo urco, ko se vrti, pa kamer ne gre. Kako ugotovimo, kaj ga počasnuje? A je to strežnik, a je to internet, a je to naša mašina, a je to premalo procesorja, premalo diska? Ja, najprej pozdravljen, Andrej. Zdaj, v administratorsko konzolo smo dodali panel hitrost delovanja. Zdaj, prvi korak pri sumu počasnega delovanja je vsekakor preverba hitrosti povezave s strežnikom. Ne glede na to, ali je strežnik v vaši stavbi ali v oblaku, vam konzola pokaže dva podatka. Najpomembnejši je tako imenovani ping time, ki nam pove, koliko časa potujejo podatki od strežnika do vaše delovne postaje. Idealno je, da je ta čas manjši od 20 milisekund, v primeru pa, da je večji od 100 milisekund, je potrebno preveriti povezavo. Druga funkcija je trace route. Ta nam pove, kako potuje internet paket od strežnika do delovne postaje. Če je teh prehodov veliko, bo hitrost padla. Oba ta podatka omogočata vašim informatikom hitro detekcijo težav z omrežjem. Naslednja funkcionalnost pa preveri podatkovno bazo. Izberemo bazo na samem strežniku, ki jo želimo analizirati in z gumbom analiziraj zaženemo diagnostiko na bazi. Sistem izvede preverjanje napak na podatkovni bazi ter strežniku in prikaže podatke v analizi indeksov ter opravi vhodno in izhodno analizo. Kaj točno pa nam povedo te številke? Zdaj, vsako trajanje na 10 milisekund že predstavlja ozko grlo in se smatra za počasno delovanje programa, na katerega je potrebno biti pozoren. Poglejmo si primer. Prvi sklop analize je analiza indeksov. Slednja pokaže slabo uporabljene indekse ali celo manjkajoče. Program nam predlaga, katere indekse bi bilo potrebno pobrisati ali pa dodati. Analiza deluje nad vsemi tabelami, tudi uporabniškimi. V drugem delu analize pa izvajamo vhodno-izhodno analizo, ki prikaže informacije o ravni zakasnitve pogona od ponovnega zagona strežnika. Analiza izračuna povprečno zakasnitev na branje in pisanje ter skupni vhod in izhod za vsako datoteko podatkovne baze. No, na podlagi teh številk pa lahko preverimo hitrost diska, ki bi lahko bila preniska ali pa ker se na njem izvaja še kakšna druga večja opravila. Preverimo tudi primarno bazno MDF datoteko in transakcijsko LDF datoteko naše podatkovne baze in jo po potrebi selimo na druga mesta in podobno. Matjaž, se ne bomo pričakovali, da to uporabniki sami razumejo. Seveda ne, Andrej. Dovolj je, da pošljete zahtevek do svojega podpornika. No, ko že gledava ravno administratorsko konzolo, Panteon družina je danes mnogo številčnejša in upravljanje z licencami postaja kompleksno. Včasih, ko smo imeli heterogene licence, smo pravzaprav tip licence nastavili prek ukazne vrstice, prek zakonskega parametra RE/SE in tako naprej. Ta način pa je neuporaben na webu, ker nimamo zagonskih vrstic. Ne? Na Windowsih pa onemogoča centralno upravljanje in nastavljanje. Kako smo to rešili? No, zdaj funkcionalnosti smo prestavili na nastavitve uporabnika v administratorski konzoli. Posameznemu uporabniku se izbere in nastavi željena licenca, ki jo ima zakupljene oziroma mu jo določimo mi v uporabo. A to pomeni, da smo zakonske licence čisto odstranili? Ne, zaradi zagotavljanja skladnosti za nazaj ostaja ta funkcionalnost nespremenjena. Tako parametri kot tudi nastavitvo v administratorski konzoli sta podprti, pri čemer pa ima nastavitev v administratorski konzoli prednost. Tako kot smo videli, uporabnik je imel na parametru nastavljen zagonski parameter RT, ko pa se je prijavil v Panteon, pa je koristil ME licenco. No, to se je pa zgodilo zato, kot sem povedal, ker smo na dotičnem uporabniku nastavili v tem polju ME licenco in ta parameter povozi nastavitve, ki jih imamo nastavljene na zagonskem parametru. Tale spustni seznam pa bo nam izpisal licence, ki jih imate licencirane na vašo serijsko številko. Ena od stvari, ki je izredno jezila uporabnike, je bilo nastavljanje avtorizacij, ki je bilo precej zapleteno pravilo do sedaj. Ne? Dej, pokaž nam, kako smo poenostavili te zadeve. Zdaj, odstranili smo avtorizacijsko drevo na dotičnem uporabniku in skupinah, nastavitve avtorizacij pa smo predstavili v zavihke.
Zaradi premika form na zavihke se sedaj administratorska konzola hitrejše odpira. Še vedno lahko avtorizacije pregledujemo za enega uporabnika, kjer njemu nastavljamo vse pravice, ki jih ima. Lahko pa spreminjamo pogled in pregledamo za določeno funkcijo pravice vseh uporabnikov. Za hitrejše nastavljanje pravic je na zavihko varno zadatela aplikacije, omogočen tudi multiselect izbere pravic in enkratna nastavitev avtorizacij za več izbranih krati. Z multiselectom lahko izberemo več uporabnikov in vsem z enim klikom nastavimo pravico nad vrsto dokumentov, statusi in tako naprej. Veliko krat je težko ugotoviti, zakaj en uporabnik lahko izdaja račune, drugemu pojavlja nezadostne pravice. Kje lahko pogledamo to? Zdaj, na posamezni vrsti dokumenta smo prenovili formo za pregled povezanih pravic. Povezane avtorizacije so avtorizacije drugih delov programa, za katere mora imeti posamezni uporabnik ustrezne pravice za nemoteno delo na tej vrsti dokumenta. Pa si poglejmo na primeru. Odprto imamo formo za izdajo dokumenta 3000. S klikom na gumb predlog izberemo avtorizacije za obrazec, da odpremo formo za pregled povezanih avtorizacij. Na formi vidimo prikaz celotne drevesne strukture avtorizacij za prijavljenega uporabnika na tej vrsti dokumenta. V pregledu povezanih avtorizacij lahko ugotovimo, če prijavljenemu uporabniku v kakšni podveji manjka pravica, ki jo bo potrebno dodeliti. V mojem primeru uporabniku manjka avtorizacija za kreiranje naročil dobaviteljem ter nabavna kalkulacija. Prijavljenemu uporabniku nastavimo ustrezno avtorizacijo, da bo lahko nemoteno upravljal delo na tej vrsti dokumenta. Kako pa hitro najdemo avtorizacijo? Zdaj za lažji pregled in nastavljanje pravic po drevesni strukturi je bilo dodano iskanje. Uporabnik lahko išče po štirih tipih in sicer to je ničelno, branje, pisanje, brisanje. Lahko pa uporabi tudi splošni iskalnik in išče po nazivu pravice, kot so poimenovane v menijskih postavkah. Pri splošnem iskanju je dovolj, da vpišemo le koren besede in program prikaže rezultat tega in ga obarva rumeno. Tako lahko hitro najdemo željeno avtorizacijo in jo ustrezno nastavimo. Za bolj napredne uporabnike pa je tudi možnost iskanja po programskem nazivu pravice. Tipičen tak scenarij iz realnega življenja je, ko moraš primerjati avtorizacije enega uporabnika z drugim uporabnikom. In zato si mogel včasih odpreti več kopij Panteona. Res je. In za lažjo primerjavo avtorizacije med uporabniki smo na formi dotičnega uporabnika dodali gumb Integriraj, ki uporabniško formo spremeni v zavihek oziroma v novo okno. Na primeru, če pogledamo, postavimo se na uporabnika, ki ga želimo primerjati z drugimi uporabniki. Uporabimo gumb za integracijo in forma z nastavitvami uporabnika se bo odprla v novem oknu oziroma zavihku. Če želimo primerjati nastavitve ali avtorizacije z drugim uporabnikom, uporabimo gumb za integracijo še na drugem uporabniku. Uporabnike lahko sedaj primerjamo preko zavihkov. Če pa te zavihke izključimo, si lahko naše pojavno okno premaknemo na poljubno mesto na zaslonu. Odpremo lahko večje število takih form, ki se odpirajo kot zavihek in lahko enostavno preklapljamo z enega zavihka na drugega, da naredimo primerjavo rešitev. To so bile avtorizacije nad programskimi funkcijami v Panteonu. Kakšna je pa avtorizacija pravzaprav nad DMS, nad dokumenti, ki jih imamo v e-dokumentaciji? Zdaj z avtorizacijami na klasifikacijah dokumentov lahko omejimo ta dostop. Te avtorizacije omogočajo, da uporabniku opredelimo, kaj lahko dela z dokumenti izbrane klasifikacije. Pa tudi kot druge v Pantonu imamo tudi tu na voljo možnosti ničelne branje, pisanje in brisanje. Če se pogledamo na primeru, odpremo formo klasifikacijskega načrta in poiščemo klasifikacijo 5531, ki je zabeležena kot projektna dokumentacija montaža v Evropski uniji in tukaj želimo, da imata polne pravice do pregleda in urejanja projektne dokumentacije samo dva uporabnika v celem podjetju. Zanje v tem primeru v polju osnovna dovoljenja obdržimo status brisanje, ki poleg pregledovanja in urejanja omogoča tudi brisanje dokumentov. Vsem ostalim uporabnikom na seznamu pa uredimo avtorizacije tako, da v stolcu osnovna dovoljenja označimo izbirna polja s statusom ničelne. In sedaj, ko je noter prijavljen uporabnik AD, ima avtorizacijo za brisanje na izbrani klasifikaciji, zato bo lahko znotraj dokumentacije dostopal do izbranega tipa dokumentov. Ko pa se noter prijavi drugi uporabnik, kateremu smo to pravico zaklenili znotraj dokumentacije, v pogledu do tega tipa dokumentov več ne bo imel, da na temu seznamu več ne bomo najdeli.
Matjaša, bi izpostavila tlele, če kakšne druge majhne popravke, ki izboljšajo izkušnjo? Deva se najprej dotaknemo uporabnikov, ki uporabljajo naše Pantone gostovanje. Slednji so bili o predvideni nadgradnji Pantona, do sedaj obveščeni preko maila ali pa preko uporabniških strani. Še vedno pa se je dogajalo, da vsi niso tega obvestila prejeli in so v času nadgradnje uporabljali program. No, obvestilo smo sedaj integrirali kar v samo prijavno okno. Pojavi se nova vrstica z obvestilom o vikend nadgradnji, kot ga tudi tukaj vidimo na sliki. Se pravi, eno obvestilo je, ki nas bo obvestilo, da bo nadgradnja, druga bo pa povedala, da je nadgradnja vaših baz v teku. No, tudi po nadgradnji, naslednja izboljšava, ki jo tukaj vidimo, je tudi namenjena uporabnikom samega oblaka, kjer DataLab skrbi za nadgradnje vaših podatkovnih baz. Zdaj, po nadgradnji podatkovnih baz, ob prvem vstopu, je uporabnikom že zelo dobro poznano obvestilo, da je na strežniku na voljo nova verzija, ki bo sedaj nameščena na vašo delovno postajo. Avtomatika deluje, kadar uporabnik odpira bazo višje verzije, kot pa je verzija nameščenega programa. Zagonska datoteka Pantona se avtomatično sama prenese iz našega FTP strežnika in se nadgradi ter izenači z verzijo uporabnikove baze. Po novem pa avtomatika deluje tudi v obratnem primeru, ko recimo računovodje odpira strankino bazo, ki je nižja verzija kot njena zagonska Pantone datoteka, se program avtomatično zamenja tudi na nižjo verzijo. Tako sta verzija programa in baze vedno usklajeni in računovodje ni več potrebno imeti Pantone bližic za različne verzije oziroma stranke. Imamo pa še zadnji primer uporabnosti, ki bi ga izpostavil, to je pa povezava z Google iskanjem ulic. Predstavljamo si, da v šifran subjektov vnašamo nov subjekt, in ob vnosu začetnih znakov naslova ulice subjekta nam program ponudi prave naslove, ki so povezani z natipkanimi. Če je ulic več, se poleg izpiše še pošta in država. Ko najdemo želeni naslov, ga samo izberemo in tako postane vnašanje nenavadnih tujih imen precej lažje. Hvala, Matjaž. Žiga, midva pa peva na e-procese in upravila. Pozdravljeni. Živa. Upravila, ki smo jih najprej spoznali v kombinaciji z e-procesom pri podpisovanju dokumentov, postajajo vse pomembnejša pri interakciji z našimi poslovnimi podatki. Bolj ko ERP upenjamo v ostale informacijske procese v podjetju in pa tudi v okolju, je vedno več naših aktivnosti proženo avtomatsko. Primerov je obilo. Dobimo e-račun, dobimo e-bolniški list, dobimo jih spiske. Za vse to je značilno, da jih moramo obdelati, ko se zgodijo. In namesto iskanja po menijih, kje bomo obdelali, s katero funkcionalnostjo bomo obdelali tole funkcijo, nas Pantone vodi do rešitev. Jasno? Z e-procesom. Opravila so relativno nova funkcionalnost v Pantone, a imajo ogromen potencial. Povratne informacije so nam izredno dragocene pri izboljševanju uporabniške izkušnje in pri nadaljnem razvoju. Zato se tudi v prihodnje priporočamo za vaše predloge. Za te, ki ste jih pa že dali, pa res velika hvala. Katere pa smo že naredili, Žiga? Najprej si poglejmo izboljšave, ki nam omogočajo lažji pregled in upravljanje z opravili. Do opravil najlažje dostopamo preko gumba opravila na namizu programa. Rdeč zapis na gumbu nas opozarja, koliko odprtih opravil nas čaka. S klikom na gumb odpremo obrazec, kjer lahko vidimo pravila, kreirana iz e-procesov, ročno, strani drugih uporabnikov ali celo drugih baz. Izbiramo lahko med dvema pogledoma. V koledarskem pogledu lahko na koledarju izberemo obdobje za prikaz. Na ta način pregledno vidimo, katera opravila imamo in kdaj jih moramo opraviti. V ta namen si lahko nastavimo tudi e-procese, ki nas na opravila opozorijo. V tabelariščnem pogledu lahko prikaz filtriramo z uporabo filtrov. Opravila lahko tudi razvrščamo, recimo po naslovu, roku in prioriteti itd. Ko kliknemo na izbrano opravilo, si lahko v spodnjem delu obrazca ogledamo njegove podrobnosti in izberemo dejanje. Omeni si, da opravila lahko kreirajo tudi uporabniki sami, ne samo iz zunanjih dogodkov in pa softvera. Bi nam pokazal to možnost mogoče?
Odgovorna oseba mora konec meseca strankam poslati e-mail z akcijskimi ponudbami za naslednji mesec. V ta namen si kreira opravilo. Opravilo določi podatke, kot so naslov opravila, čas začetka, trajanje ter zadolženca. Prav tako opredeli besedilo opravila, v našem primeru osnutek besedila, ki ga bo poslala v e-mailu. Določi ponovitev enkrat mesečno do konca koledarskega leta in na to nastavi opomnik pol ure pred začetkom opravila. Po shranjevanju so opravila vidna na seznamu odprtih opravil. Naslednji uporabniški predlog pa so prioritete opravil. Obrazec glede na izbrani filter prikazuje vsa opravila. Za vsakega lahko v stolpcu prioriteta vidimo, kakšno prioriteto ima opredeljeno. Če poženemo obdelavo čakajočih opravil z različnimi prioritetami, bo odgovorna oseba v razreševanje prvo prejela opravilo z najvišjo prioriteto, kljub temu, da je to opravilo na seznamu na četrtem mestu. Lahko si pomaga tudi z razvrščanjem. V ta namen klikne na stolpec prioriteta in opravila se razvrstijo od najnujnejšega do manj nujnih ali obratno. Kaj pa se zgodi, če imamo nekaj res urgentnega? V ta namen moramo opredeliti, da gre za posebno vrsto nujnih opravil. Nujna opravila so tista opravila, ki jih morajo vsi uporabniki nujno izvesti. Lahko gre za ponovno prijavo v program, zaprtje programa, zagon e-procesa ali ARES-a. Z nujnim opravilom pa lahko uporabnikom pošljemo tudi nujno obvestilo oziroma informacijo. Interval preverjanja, če imamo čakajoča nujna opravila, nastavimo v administratorski konzoli. Najmanjši možen interval preverjanja je 1 minuta, kot v našem primeru. V oddelku IT želijo, da se vsi uporabniki iz programa nemudoma odjavijo in ponovno prijavijo, zaradi nujne nadgradnje. V ta namen administrator za vse uporabnike programa kreira opravilo in piše naslov. Vrsto opravila opredeli kot nujno opravilo. V naslednjem koraku izbere vnaprej določeno sistemsko opravilo, v našem primeru vnovični vpis. Ko zapre opravilo, se takoj ponudi okence za vnovično prijavo. Ostalim uporabnikom, na primer uporabniku v nabavi, se prijavno okno pokaže najkasneje v 1 minuti po kreiranju opravila, kot je to določeno v administratorski konzoli. Če se že naveževa naprej povedano, e-procesi so tisti, ki nas vodijo skozi avtomatizirano obdelavo dokumentov. In prav iz njih se kreirajo opravila za obdelavo, potrjevanje, knjiženje in arhiviranje dokumentov. Na tem mestu bi veljalo ponoviti, kaj e-proces pravzaprav je. E-proces je skupek povezanih elementov, blokov, ki skozi opredeljene funkcije krmilijo operacije v Pantheonu. To prinese vodeno, hitrejšo in avtomatizirano izvedbo ponavljajočih se nalog. Kot si že omenil, ti krmilijo proces obdelave dokumentov, recimo obračun DDV, zaključek leta, robote in stroje v industriji in podobno. Dajmo pogledati novosti. Prva novost je blok natisni izpis, ki prikliče in izvede katerikoli Pantheon izpis. Tukaj smo kreirali primer e-procesa z blokom natisni izpis, ki samodejno kreira izpis trenutne zaloge glede na določene parametre, ga shrani v dokumentacijo in pošlje obvestilo odgovorni osebi. Kateri izpis bo kreiran, določimo v bloku tako, da odprti izpis izberemo seznama ali pa vnesemo ključ izpisa, v našem primeru 147, pregled trenutne zaloge. Parametre za kreiranje izpisa določimo v bloku s skripto in bloku podatkovna baza. V našem primeru smo določili, da se izpiše pregled zaloge za klasifikacijo identa ALU palice v materialnem skladišču na dan zagona poslovnega procesa. Kreirano datoteko, ki bo shranjena v dokumentaciji, smo poimenovali zaloga in datum kreiranja. Ob zagonu e-proces kreira izpis, ga shrani v dokumentacijo, pošlje opravilo odgovorni osebi v skladišču ter pokaže obvestilo o uspešnosti pošiljene opravila. Skladišnik zažene opravilo in tako odpre izpis. Ko preveri zalogo, e-proces potrdi in ga tako zaključi. Novost pa je tudi, da smo bloke e-procesa dopolnili s funkcionalnostjo preverjanje pogojev. Ta omogoča, da se v pojavu napake prikaže sporočilo ali izvede katero drugo dejanje. E-proces se s tem ne prekine.
Prav tako smo dodali možnost kreiranja poljubnih skupin uporabnikov za izvajanje opravil. Pa si obe novosti poglejmo na primeru e-procesa. Odgovorna oseba je kreirala naročilo za osnovno sredstvo. Na dokumentu so določene odgovorne osebe, podpisniki, ki morajo dokument potrditi pred pošiljanjem. Ob spremembi statusa se zažene e-proces, ki zbere podatke o podpisnikih iz dokumenta in jim kreira opravila za potrditev. Obenem pa e-proces preveri, če so vsi uporabniki na delovnem mestu. Ker je eden od uporabnikov odsoten, se prikaže sporočilo o napaki, ki odgovorno osebo obvesti o odsotnosti. E-proces s preostalim uporabnikom, podpisnikom, kreira opravilo za potrditev dokumenta. Možnost kreiranja poljubnih skupin uporabnikov je sedaj omogočena na vseh blokih, ki urejajo opravila. Za to možnost izberemo skupina opravil v polju zadolženi. Skupino določimo s pomočjo kode, kot v našem primeru iz podpisnikov Pantheon dokumenta. Z blokom Preveri pogoje pa lahko definiramo pogoj, ki ga blok preveri in njegov odziv. V našem primeru odsotnost uporabnika in sporočilo uporabniku, ki je e-proces zagnal. Hvala, Žiga. Hvala, Matjaž. Se še vidimo. Na oder bi pa povabil Simona in Roka. Simon, pozdravljen. Pozdravljen. Deva predstaviti najprej izboljšave v modulu dokumentacija. Kako je z iskanjem po dokumentih? Ker če imaš en arhiv in ta arhiv polnaš 26 let, je kar težava najdeti določen dokument. Vem, da lahko iščemo s pomočjo filtrov po metapodatkih, ampak ponavad mi rabimo vedeti točen en stavek noter v dokumentu. Tako je. Dodali smo funkcionalnost Full Text Search, ki obenem omogoča iskanje tako po podatkih dokumenta, kot tudi po tekstu v samem dokumentu. Poglejmo si kar primer. Odgovorna oseba v kadrovski službi išče vse dokumente, ki vsebujejo besedilo Zakon o evidencah. Za vpisom iskalnega niza v polje se prikažejo vsi dokumenti, do katerih ima dostop in vsebuje iskalni podatek kjerkoli v besedilu ali v dokumentu. Če ponovimo iskanje za uporabnikom, ki do kadrovske evidence nima dostopa, iskanje ne vrne rezultatov, kot smo jih videli pri prejšnjem uporabniku. Iskanje po tekstu je brezplačen dodatek e-dokumentaciji. Res pa je, da rahlo, tam cirka 10%, povečuje porabljen prostor. Da bi lahko iskali po slikah ali pa skenih dokumentov, jih je pa potrebno najprej obdelati. Najprej moramo sliko pretvoriti v ASCII oziroma v tekst. To pa naredimo s prepoznavo znakov oziroma z OCR funkcijo. Vse vaše arhivske slike in skene, ki jih imate v e-dokumentaciji, lahko pretvorite v znake, lahko pretvorite v iskanje vsebine v njih z našim OCR servisom. Enostavno, ko boste na klasifikaciji označili, da je za to klasifikacijo želite imeti full text search, bo e-proces OCR-a vse dokumente poslal v servis OCR-a na oblak in iz njih potem dobil tekstovne datoteke, ki jih bomo lahko prepoznavali. In ta storitev je na voljo za približno 2 centa na A4 stran. Ko so že pri iskanju dokumentov, pogosto ob potrjevanju računa, zdaj za marec od enega dobavitelja, želim pogledati od prejšnjega računa ali pa pogodbo. Dodali smo panel Dokumenti subjekta, na katerem lahko z enim klikom dostopamo do vseh dokumentov, povezanih s subjektom izbranega dokumenta. S klikom na enega od dokumentov subjekta pa lahko odpremo dodatni predogled, tako da imamo na levi račun, ki ga potrjujemo, na desni pa račun, s katerim ga primerjamo. Povem naj še, da smo v e-dokumentaciji dodali možnost pregleda formata JSON, ki se uporablja pri optičnem branju podatkov, ter EML in MSG, ki sta formata elektronske pošte. Pred prenosom PDF dokumenta v dokumentacijo pa je sedaj možen tudi predogled vseh strani tega dokumenta. Simon, kako pa v dokumentacijo dodamo nov dokument? Za hitro dodajanje lokalnih datotek v Pantheon DMS lahko uporabimo metodo drag and drop. Prav tako lahko s to metodo dodamo tudi priloge iz e-poštnega sporočila.
Komercialist iz e-pošte z metodo drag and drop podatkom novega poslovnega partnerja priloži še pogodbo o sodelovanju in njene priloge. Dokumente klasificira in jim določi metapodatke. Pri tem se spomni, da nekatere dokumente hrani še na disku, zato odpre raziskovalec in podatke iz tega direktorija enostavno povleče v ustrezno klasifikacijo. Ker želi, da se za vsako datoteko v mapi kreira ločen zapis, obkljuka še kljukico, razdeli na dokumente. Shranjene dokumente in metapodatke pregleda v dokumentaciji subjekta. V DMS pa lahko dodajemo tudi celotno mail korespondenco, ki smo jo imeli stranko ob pripravi pogodbe, tako imamo vse dokumentacije in dokumente in komunikacijo na enem mestu. Funkcionalnost deluje pa tudi v obratni smeri, iz Pantona lahko izbrane datoteke tudi izvozimo v raziskovalca ali e-pošto. Mal break iz scenarija. Kaj to pomeni? To pomeni, da se ne ukvarjamo več z lokalnimi diski, da se ne ukvarjamo, da smo ta zadnji DDV obračun shranili na lokalen disk ali na mrežen disk ali na SharePoint ali na OneDrive. To pomeni praktično, da nimamo več težav takrat, kadar zaposleni, kadar ima zaposleni bolniško ali pa dopust, zaradi tega, ker mu ne rabimo prijeti do njegovega računalnika in do teh datotek. Kar naenkrat pomeni, da lahko informacije in dokumente sharamo. In tisto pravzaprav, kar si močno želimo in mislimo, je, da e-dokumentacija postane pravzaprav centralni repozitorij vseh dokumentov v podjetju. In mislim, da tudi to zdaj pa že diši potem, da bomo res tam. Simon, pa pogleda si še dodatne malo feature v dokumentaciji. Pogosto je treba, treba dokument označati. Tako je. Pantheon omogoča dodajanje vodnega žika sliko, kot besedilo ali sliko. Torej, lahko poljubno označimo svoje dokumente v dokumentaciji. Komercialist v dokumentaciji izbere pogodbo in opcijo dodaj vodni žik sliko. Izbere predpripravljeno sliko zaupno, nastavi postavitev in ga umesti na vse strani. Vodni žik vstavi na dokument, kjer ga ni mogoče več spreminjati. Ok, to je bil vodni žik. Kaj pa podpis dokumenta? Prav tako lahko dokumente podpišemo s podpisno tablico, telefonom ali tabličnim računalnikom. Recimo, da direktor izbere pogodbo v dokumentaciji in opcijo podpiši. Na dokumentu označi območje podpisa in s pomočjo podpisne tablice podpiše dokument. Še digitalne podpise damo noter, pa smo že kar lepo zaokrožili. Tako je. Kako je pa z podpisovanjem dokumentov, kaj jih naredimo, kaj izhajajo iz Pantheona, recimo dobavnca? V ta namen se naprej pripravijo oblike izpisov, kjer je ob izdaji zahtevan podpis. Kot na primer podpis dobavnice, kjer se na označenem mestu izpisa prav tako odpre polje za podpis podpisno tablico, podpisan dokument pa se shrani v e-dokumentacijo oziroma se še natisne. Podjetja imajo včasih potrebo, da iz dokumentacije izvozijo več dokumentov. Recimo v primeru tožbe z enim poslovnim partnerjem, obiska revizorja, kaj je treba jim razkriti vso dokumentacijo, ali pa obiska inšpektorja. Tako, za ta primer lahko uporabimo funkcionalnost izvoza dokumentov. Torej, v primeru tožbe pravnica v e-dokumentaciji filtrira dokumente po subjektu in klasifikaciji. Za izbrane dokumente zažene proces izvoz dokumentov in izbere mesto mape izvoza. Izbrani dokumenti se izvozijo v mapo, katero potem podjetje pošle svojemu odvetniku. Tekom let se v hrambi nabere velika količina dokumentov. Nekatere dokumente, na primer tiste pa z osebnimi podatki strank, imajo omejen rok hrambe. Tipičen tak primer so GDPR zahteve. Kako omogočimo nadzor nad pretečeno dokumentacijo in njeno brisanje? Odgovorna oseba želi skladno z GDPR iz dokumentacije brisati anketne vprašalnike, ki so jih pridobili za namen prodajne akcije in so glede na nastavitev obdobja veljavnosti na klasifikaciji potekli. V klasifikacijskem načrtu izbere opcijo prikaži potekle dokumente. Anketne vprašalnike najlažje najde tako, da s filtri v stolpcih omeji prikaz dokumentov anket. Dodatno pa lahko nabor dokumentov še filtrira po datumu zapadlosti ali veljavnosti, kjer lahko s pomočjo filtra po meri izpiše dokumente starejše od željenega. Dokumente označi in vse skupaj izbriše iz e-dokumentacije.
Kam pa gredo izbrisani dokumenti? Imamo tako kot pri Windowsih tudi pri nas skor za dokumente? Res je. Pri brisanju odgovorna oseba iz dokumentacije izbriše napačno vnesene dokumente. Ob izbiri filtra prikaži izbrisane, lahko pregleda izbrisane dokumente. Tu vidi odprej izbrisane anketne vprašalnike in jih vse skupaj dokončno izbriše. Obenem pa opazi, da sta v košu pomembna dokumenta in ju iz smeti prestavi nazaj v dokumentacijo. Naj spomnim, da za preklic brisanja uporabnik potrebuje posebno avtorizacijo. Predlagamo vam, da lahko povrat brisanega dokumenta opravlja le določena oseba v vašem podjetju. Kako pa je dokumentacijo uporabljamo v Pantone, web družini in konec koncev na mobilnih napravah? Dokumente hočem nositi sabo, ne? Tako, enako kot v Pantonu. Lahko celotno dogajanje, ki se nanaša na posamezen dokument, spremljamo in pregledujemo tudi na Pantone webu. Recimo, da direktor prejme opravilo za potrditev pogodbe o dobavi električne energije. V dnevniku pogovorov vidi, da je pogodba že preverjena in potrjena strani odgovorne osebe. S predogledom pripeto pogodbo vseeno še sam enkrat pregleda in po potrebi vpiše svoj komentar in jo potrdi. Dnevnik pogovorov je prav tako viden tudi na dokumentu v dokumentaciji, ostali zavihki, datoteke, metapodatki in povezave, kot ste jih vajeni iz Pantona, pa so tudi že v pripravi. V prejšnjem primeru smo videli, kako lahko uporabnik vizualizira dodatni dokument v dokumentaciji v PDF ali po slikovnem formatu. A je mogoče dodajati in pregledovati tudi Word, Excel, PowerPoint dokumente? Tako je. V Pantone webu smo omogočili dodajanje in predogled Word in Excel datotek. Komercialist v dokumentaciji kreira nov dokument in mu opredeli vrsto, klasifikacijo in ostale potrebne podatke. V prilogi doda predračun v Word formatu in specifikacijo predračuna v Excel formatu. Tako originalni predračun kot specifikacijo predračuna pregleda s predogledom dokumentov. Za ta predogled pa uporabnik ne potrebuje nameščen Microsoft Office na svojem računalniku. Za konec pa pogleva še bombonček za uporabnike Microsoft Office. V Wordu si lahko inštaliramo vtičnik za Office PDMS, ki poveže urejevalnik, preglednico ali predstavitev s Pantone dokumentom. S tem lahko v Wordu kreiramo nov dokument in ga shranimo v e-dokumentacijo. Shranjen dokument v Pantonu pa lahko sedaj odpremo v Wordu, ga dodatno uredimo in shranimo nazaj v e-dokumentacijo. Torej, nič več brskanja po lokalnih diskih, preiskovanja mrežnih diskov ali Google Drive-a. In najboljše, ta dodatek Microsoft Office produktom si lahko brezplačno prenesete iz strežnika. Hvala, Simon. Hvala. Pozdravljen, Rok. To se pozabila povedati. DMS ima tudi verzioniranje. In zaradi tega, če boste pravzaprav uporabljali tole funkcijo Office-a, boste imeli lepo verzije dokumentov shranjene, tako da jih lahko tudi pogledate za nazaj. Tudi to je rešeno. In res moram reči, da DMS uporabljam vedno več tudi sam. In tale boginja je naša mnemo, kot je DMS poimenovan interno, nam vedno bolj pomaga. Koliko pa to stane, mi boš pa povedal ti. Ampak prej pa še ena sprememba. In sicer, bolj ko digitaliziramo procese in uporabljamo tehnologijo, bolj pomembna postaja hramba vseh dokumentov, ki nastajajo. Ko smo celovito razmišljali o pomenu dokumentov in njihovem vpetju v ERP, smo ugotovili, da lahko naredimo bistveno zmogljivejši Pantheon, če rešitve primarno zasnujemo s predpostavko, da se potrebni dokumenti nahajajo v e-dokumentaciji, ne pa več uvoz izpiskov na lokalen drive, pa iz lokalnega drive-a gor pa te kombinacije. Ne? In pol, ko smo razmišljali še naprej. Pantheon web. Nove internet naprave običajno nimajo diska, ampak je še vedno potrebno rokovanje z dokumenti, še vedno ga je potrebno dobiti iz nekega zunanjega podatkovnega vira in ga spraviti v Pantheon. No, potem je pa še tretji razlog. Iz historičnih razlogov, preden smo imeli DMS, je Pantheon tudi že kar dobro znal rokovati z datotekami. Ne? Ampak težava je bila, da ko smo eBOL uvozili, smo ga uvozili v SQL podatkovno bazo.
ko smo uvozili spisek, smo ga uvozili v SQL podatkovno bazo. In s tem pravzaprav smo jih hranili v najdražji možni shrambi in pa še druga zadeva, upočasnjevali smo delovanje Pantona. Zato obstaja jasen pa tehten razlog, zakaj vse arhive, ki so danes shranjeni v podatkovni bazi, prenesemo v DMS. Zato odpravljamo naročnino na e-dokumentacijo ter potrebo po aktivaciji storitve. V roku dobrega meseca bomo avtomatsko aktivirali e-dokumentacijo vsem podpisnikom osveževalne pogodbe ter uporabnikom Pantheon gostovanja. Vsakemu podjetju aktiviramo tudi brezplačnih 250 MB prostora v e-dokumentaciji, kar zadošča za 12 000 skeniranih A4 strani. Torej, naj še enkrat ponovim. Ukinjamo mesečno naročnino in dodajamo brezplačno 250 MB prostora ter servis iskanja po vsebini dokumentov. Spreminjamo pa tudi način zaračunavanja porabe dodatnega prostora. Po presegu vključenega 250 MB prostora se dodatni prostor zaračuna po €99 GB mesečno. V primeru, da ima uporabnik večjo porabo, se od 10 GB do 24,9 GB cena zniža na 1,19 evra gigabajta mesečno, za porabo nad 25 GB pa se cena še dodatno zniža in sicer na 99 centov za gigabajt mesečno. Sedaj pa res ni več razloga, da si ne bi olajšali pregleda dokumentov in procesov z uporabo Pantheon DMS-a. Vabim vas, da me med pauzo poiščete in pocukate za rokav. In jasno, te gigabajti so backupirani. Ne bojo zginali, vedno so tam. Sedaj pa prejdemo na novo temo in sicer na pregled razvoja Pantheona na spletni platformi. Rok, začniva kar pri osnovah. Kaj pravzaprav Pantheon Web je? Pantheon Web je spletna rešitev, ki deluje na isti podatkovni bazi kot vaš klasični Pantheon in vam omogoča, da z istimi podatki delate v pisarni, na terenu ali doma. Ne samo preko računalnikov, ampak tudi preko tablic in pametnih telefonov. Pantheon Web ni potrebno nameščati na delovne postaje, ker je uporabniški vmesnik s spletnim brskalnikom dostopen povsod. Na voljo je za uporabnike Pantheon gostovanja, kot tudi za uporabnike, ki Pantheon uporabljajo na lokalnih strežnikih. Slednji morajo za uporabo podpreti določene konfiguracijske vidike spletnega namestitvenega programa na lokalnem strežniku. Ko govorimo o Pantheon Web, govorimo o licencah in o granulah. Pogosto se zgodi, da določeni zaposleni v podjetju za svoje delo ne potrebuje celotnega Pantheona in je dovolj, da za svoje delo uporablja samo del programa. Ta del imenujemo granula. Granule imenujemo podaljšana roka vašega Pantheona, tako da jo uporabljate neodvisno od njega. Pa se vrnemo najprej na Pantheon Web. Katere licence so danes že uporabne? Trenutno so na voljo 4 web licence. Kot prvo bi omenil WebLite, ki je namenjena manjšim podjetjem z zunanjim računovodskim servisom. Je primerljiv Pantheon LTLX s programskima paketoma. Vsebuje vse, kar manjše podjetje potrebuje za svoje poslovanje. Kot so blagovno materialno poslovanje, potni nalogi, evidenco delovnega časa in dokumentni sistem za hrambo dokumentov in njihovo izmenjavo z računovodskim servisom. Nadaljujemo s prenosom funkcionalnosti Windows Pantheona. Postopoma se bo družina večala z licencami Pantheon Web Small Enterprise, Web Medium Enterprise, Web Manufacturing in Web Retail. Enako kot Windows družina bo tudi spletna rešitev Pantheon Web prilagodljiva in skalabilna vašim potrebam ter se prilagajala rasti vašega podjetja. Naslednja po vrsti je Web Kronos Mini. To je rešitev za vodenje evidence delovnega časa in izdajo potnih nalogov za mala podjetja, ki imajo do 5 zaposlenih. Za proizvodnja podjetja je na voljo web terminal. Ta podjetjem prinaša inovativen pristop k učinkovitosti in optimizaciji proizvodnega procesa. Kot najnovejšega bi omenil Apollon, ki ga bo predstavil Domen. Vse vas pa vabim, da nas ob pauzi poiščete v prodajnem kotičku. Hvala, Rok. Pozdravljen, Domen. Adio, Simon. Zdravo. Apollon, nov produkt v Pantheon družini, daj pa povedati kaj o njem. Apollon, ja, je nov. Prinaša nam samostojen prikaz nadzornih plošč Pantheona preko predpripravljenega scenarija v celozaslonskem načinu. Pa si bomo zdaj pogledali nekaj možnosti same uporabe Apollona. Direktor želi svojim strankam že v samem vstopu v stavbo predstaviti ključne kazalnike podjetja, za kar je predhodno oblikoval 2 nadzorni plošči.
V administratorski konzoli se enostavno najprej oblikuje nov scenarij. Nastavi naziv, določi število ponovitev, nastavi sam vrstni red, kako se bo nadzorne plošče prikazovale na tej na projekciji. In odpre potem še v avtomatskem zagonu pravil, novo pravilo. In dodatno mu dodeli tip, torej da se gre za Zeus pravilo, izbere Apollon scenarij in upravilo, torej sam zagon tega scenarija, dodeli želenemu oziroma kreiranemu Pantheon uporabniku. Ko se v program to prijavi s tem uporabnikom, se bo samodejno zagnal dodeljen Apollon scenarij. Scenarij se bo izvajal samodejno glede na trajanje prikaza posamezne plošče in število ponovitev scenarija. Naslednji primer uporabe Apollona vidimo recimo v veterinarskih klinikah, raznih servisih, salonih in podobnih. Tu lahko preko Apollona strankam čakalnici v realnem času prikazujete, kdaj bodo na vrsti. Recimo veterinarska klinika na podlagi naročenih pacientov ter prijav na percepciji, ki pridejo sproti, pripravi nadzorno ploščo, ki prikazuje v realnem času, kakšen je vrstni red čakajočih in kdaj predvidoma bodo kdo na vrsti. Scenarij se na to izvaja na ekranu na recepciji, da stranke lahko sproti spremljajo sam potek dela. Kaj pa na spletu? Deluje Apollon tudi v Pantheon webu? Seveda, same scenarije je potrebno oblikovati sicer v Pantheonu, ti pa se potem zaganjajo tudi v Pantheon web. To omogoča, da uporabite pametni televizor za nekaj 100 evrov, kot samostojno prikazalno napravo in imate dejansko prikazane realne podatke na neki televiziji. Pa si bomo pogledali en primer za prikaz v proizvodni razpored dela. Torej, vodja proizvodne je za potrebe načrtovanja dela pripravil scenarij, ki prikazuje razpored delavcev v proizvodni. Pripravljen scenarij se izvaja na zato dodeljenem ekranu, podatki pa se osvežujejo sproti ob vsaki ponovitvi izvedbe scenarija. Rok, kako pa licenciramo? Pantheon Apollon je dodatna licenca in je vezana na serijsko številko in napravo. Kombinirati jo je mogoče z SE, ME, GE in MF licenco. Apollon omogoča samo prikazovanje vnaprej pripravljenih scenarijev, ki jih lahko oblikujete in urejate od SE licence dalje. Licenciranje na poimenskega uporabnika. Uporabnik pa ni oseba, temveč scenarij. Naj pojasnim na primeru. Dentalna klinika ima dva scenarija in naprave, na katerih se scenariji predvajajo. Prvi scenarij se predvaja na televiziji v recepciji. Drug scenarij pa se predvaja na televiziji v čakalnici in na tablici v ambulanti. Ker se dva scenarija predvajata na treh napravah, so potrebne tri Apollon licence. In kakšna je cena? Cena Apollon licence, bodi si za Windows ali web, je 99 evrov za nakup oziroma 3,90 evra mesečno za uporabnike gostovanja. Tudi za te licence imamo za udeležence Pantheon konference prav posebno ponudbo. Hvala. Kot so že omenila, več o Apollonu na delavnici jutri dopoldan.